Lepo pozdravljeni v naši oddaji Štiri tačke, v katero vas prijazno vabiva z našo Jorkico Zojo. Septembra odprejo svoje vrata za kuške in njihove vodnike, tudi pasje šole. No in zato našo oddajo danes začenjamo v Kinološkem društvu Domžale, kjer svoje tečaje v prostem času vodi tudi Doris iz Mister Peta. Dori, živjo. Živjo, pozdravljene. Predstavi malce tega simpatičnega bačeja našim gledalcem. Ja, to je pač moj zvesti spremljevalec v samem šolanju, glavni pomočnik, star je 6 let. Sicer z bačijom, po uspešnem šolanju so se tudi začela ukvarjati z agilitijom in pa rally obediencom, tako da je pa res super z njem delati, ker me vedno znova postavi pred izziv, kako na lep način ga moram nekaj naučiti, tako da... Je fajn. Je to zato, ker je tako živahen ali ker je to taka pasma? Jaz bom rekla tako, ja, tudi pasma, sicer samo vodilo pri samem šolanju moje je to, da ga pač spodbujam oziroma motiviram s pozitivno motivacijo in seveda so malo občutljivi in ni fajn, ne, se posluževati kakšnih grobih potez, tako da definitivno je pač pogojeno malo tudi s pasmo. Dolgo časa se že ukvarja s šolanjem. Ja, nekje 6 let, zdaj bo hmal, odkar sem začela. Ravno pač to veselje mi je do bači, ker s njem so uspela pač res dobro motivacijo in navezavo. Ja, narest, tako da on fajn sodeluje, zelo zgovoren pri vsaki. Tako da ja, no, to. In recimo, koga vse učiš v šoli? Vodnike in kuške? Ali samo enega ali samo drugega? V bistvu tako, šolanje je predvsem za vodnike, vendar skozi vaje pa tudi kuške. Tako da nekako je sama pasja šola oziroma šola namenjena vodnikom prvotno in ravno oni potem naučijo svoje kuške raznih povel, ki jih potem vključujejo v vsakdanjem življenju, bodi si pač pri socializaciji, vzgoji in tako. Torej, kdaj je tisti čas, da gre kuža v malo šolo? Ja, najbolj primerno je čim prej tem bolj. To je nekje pred 3 mesecih, ko upravijo drugo cepljenje proti kužnim boleznim. Takrat imajo že dovolj stabilen imunski sistem, da lahko grejo pač na neke poligone ali pa zbirališča, kjer so tudi drugi kuški. Ni pa pač fajn odlašati, tako da definitivno predlagam še pred 1. letom, da se pač vodniki odločajo, če že imajo željo, iti v šolo takrat. In kaj kuža osvoji v mali šoli, če tako na hitro naštejeva? Zdaj, najprej je pomembna motivacija, torej navezava, ker kadar gleda na svoje oči, takrat potem je pozoren. Ne? Potem pa sledijo osnovna povelja, kot so sedi prostor, hoja na popuščenem povodcu in zatem seveda sledi igra. In ta igra je zelo pomembna, tudi vodniki se jo morajo naučiti, da bo pač kuža izživel ta plenski nagon in s tem hkrati utrdil svojo pač navezavo na vodnika. Imamo pa tudi sprehod v urbano okolje, takrat pač vse te vaje povadimo v mestu in pa tudi obiščemo trgovino. Doris, najbrž je pa pri tem šolanju zelo pomembna tudi prava oprema. Tule si nekaj pripravila, lahko malce pokomentirava. Res je, za vsako pač šolo je zelo pomembna tudi pač oprema. Prva od teh so pač ravno priboljški. Fino je, da so mehki, da se jih da trgati na majhne koščke in čim bolj naravni, s čim manj pač aditivov. Fino je imeti tako praktično torbico, ker se lahko zatakne na igrača, priboljški, potem tudi pomembni so takele vrečkice za iztrebke, ne, skrbimo za čist poligon in pač s tem učimo tudi odgovornosti lastnikov. Če so pač bio razgledljive toliko bolj, če ne pa že to, da popravimo za sabo, je pač naša kultura. Ne. Pol, kot sem že prej omenila, pri samem
nagrajevanju, lahko potrjujemo s klikarjem. To je taka enostavna naprava, ki na mesto besednega pač s klikom potrdi, s tem, da pač je ta vedno neutralen, točen in psi ga pač zelo hitro tudi razumejo. Kot sem prej že omenila, so igrače pomembne. Fino je, da so pač, da niso pretrde, da so dovolj mehke. Zdaj, če so na vrvici, da se oponaša plen toliko bolje. Tako da fino je, da je igra intenzivna, pa predvsem varna igrača za kužka. Tisti, ki se pa še učijo, ne, prenašanja, imamo pa tako eno lušno aport torbico, kjer se dajo not posladki in s tem, ko kuža prenese, se ta torbica odpre in ga nagradi, tako da to je za zanesljivo prenašanje aporta nazaj. Pol je pa zelo praktičen pripomoček tudi slednji povodec. To pač ta onemogoča, da kužki pobegnejo, tako da stopimo na ta povodec in preprečimo ta podvig. In pa se, kakor je tale posodica zložljiva, zelo praktična, posladki so ponavadi malo preslani, pa potem na koncu vedno je prav, da se odžejejo. Tako da to bi bilo tisto minimalno dopreme, kar potrebuje vsak vodnik za šolanje kužka. Prosi, ajde, prosi. Prosim. Doris, med tem, ko mi dve tule klepetava, pa se za nama ogrevajo tvoji tečajniki, kaj delajo, kaj boste danes delali. Res je, oni se že pripravljajo na našo ponovitveno učno uro, tako da svoje kužke motivirajo, strikci z igro in malo bojo povadili, tako da super so, no? Moram jih kar pohvaliti. Koliko krat se dobivate na teden? Ja, dobivamo se dvakrat na teden po eno uro, tako da ostalo pa dobijo obnovo in ponovijo doma, za naslednjo uro pa spet ponovimo, tako da je super. Hvala lepa za vse te informacije in še veliko dobrih treningov in druženj ti želim še naprej. Hvala tudi vam.